V Novomeški galeriji Simulakr je na ogled skupinska razstava Iskanje novih podob. Na razstavi se predstavljajo avtorji Nevena Aleksovski, Ivana Bajec, Neža Jurman ter Miha Perne in Leon Zudar, ki zastopajo srednjo in mlajšo generacijo ustvarjalcev. Gre za razstavo, ki prikazuje pregled slikarstva in risbe. Poudarek tukaj je prav zares na praksah, ki niso čiste in presegajo te okvirje robov slikarstva v nekem dobesednem smislu, pa tudi v prenesenem smislu. Zapravo, številna dela grejo v prostor, gre za razširjeno sliko, slikarsko instalacijo, ali pa gre na primer za prakse, ki se mešajo z drugimi področji. Gre tudi za kulturo fanzinov, street arta oziroma ulične umetnosti in iz tega vidika gre prav zares za neke prakse, ki so mejne. In to se mi zdi zelo pomembno zaradi tega, ker redko na naših preglednih razstavah se dogajajo tovrstne umestitve. Prek javnega poziva Prva priložnost 2023 se je na razstavo uvrstila tudi predstavnica najmlajše generacije, Ajda Kadunc. S tem, da smo ga tokrat postavili v kontekst te razstave in nas je zanimalo, kaj točno se dogaja znotraj risbe in slikarstva pri najmlajši generaciji. In v tem primeru smo na razstavo uvrstili umetnico Ajdo Kadunst, ki zastopa res to najmlajšo generacijo in tudi kaže neke premisleke ravno s temi situacijami pa s postavitvami, kaže neke premisleke, ki so zelo aktualni v današnjem času. Poleg nje so pa na razstavi še Miha Perne in Leon Zudar, ki sem jih postavil nekako za ta začetek, za to začetno vstopno točko, ker se je okoli njiju tudi pred 15 leti zbrala neka scena, ljudi, ustvarjalcev, somišljenikov in se je recimo zelo odprlo področje fanzina, zelo se je odprlo v bistvu to, da je tudi neka bolj neposredna risba in tako naprej. Od tot naprej so se pojavili tudi novi umetniki in umetnice. Kot Neža Jurman, Nevena Aleksovski, Ivana Bajec in to je v bistvu nekak ta glavni kontekst, kako se od nekih prelomnih točk, ki so se zgodile 10, 15, 20 let nazaj, prišlo do spet nekih novih, kjer se kažejo tendence teh najmlajših ustvarjalk in ustvarjalcev. Miha Perne in Leon Zudar alias Beli sladoled sta leta 2005 začela pomembno skupno zgodbo, ki je nagovorila novo generacijo ustvarjalcev. Prinesel je po moje risbo kot samostojen umetniški medij, kar z današnjega očišča mogoče ni nič posebnega in je že kar samoumevno, da ta risba sama od sebe živi kot v različnih oblikah, kot tatu, kot nalepka, kot grafit, kot ne vem kaj vse. Takrat je bila pa mogoče zgolj kot neka akademska študija ali pa skica ali pa priprava za sliko za nek večji, mogoče resnejši medij. To se mi zdi, da je bila prednost, pa mogoče povezovanje z drugimi avtori. No? Najbrž sva delovala tudi v nekem momentu tudi kot ena dva raziskovalca risbe, tako v našem področju kot v tujini. Ne. Nekako sva iskala neko risbo, ker ni bila še prej toliko prezentirana ali pa mogoče ovrednotena kot dobra risba. Ne. Tandem Beli sladoled se sicer navdušuje na drugačno, marginalno in eksperimentalno risbo. Definitivno je bil sladoled neka platforma združevanja kreativcev, ki so z risbo živeli na nek malo bolj intimen, malo bolj poglobljen način, recimo. Ne. Pa ni nujno, da so bili to šoleni risari, umetniki, ampak so bili to ljudje, ki so pač res to risbo doživljali in tudi razvili ne. Na nek zelo avtonomen način, kar se medija tiče. Risba kot primarno izrazno sredstvo na tej razstavi izstopa zaradi svoje gestualnosti in osebne zaznamovanosti, obenem pa presega omejitve tradicionalnih formatov papirja ali platna. Risba je tako drugače vedno prisotna. Ne? Kar tukaj vidimo je prav zares to, da gre za nek bolj neposreden izraz, za prenos te ideje preko geste na papir, na platno ali pa kar neposredno v prostor. Tako da neizbežno je tukaj.
So pa mogoče te umetniki še bolj potencirani s tem. To so poteze, to so risbe, ki se vidijo, pogosto grobe, pogosto enostavne, včasih umazane, včasih zelo jasne. Tako da zagotovo gre tukaj za neko to ekonomičnost tega izraza. Ne. Razstava Iskanje novih podob bo v Novomeški galeriji Simulaker na ogled do 18. novembra.